Draga gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni. Gledate oddajo Objektiv. Stranka SDS je praznovala 31 let. Stranka, ki je preživela že marsikaj, je prav v tem trenutku spet odločilna za slovensko politiko. Janez Janša sestavlja vlado, potem ko se je izkazalo, da tega ni sposoben nihče drug. Janezu Janši sedaj tudi tisti politiki, ki so prisegali, da ne gredo z njim v koalicijo, priznavajo, da je najbolj izkušen politik v parlamentu. V soboto 15. februarja je v Murski Soboti potekala slavnostna akademija ob 31. obletnici Slovenske demokratske stranke. V polno nabiti dvorani je bilo vzdušje pozitivno in živahno. Slavnostni govornik večera je bil predsednik SDS Janez Janša, ki je najprej pozdravil vse udeležence. Obhajamo 31. rojstni dan naše velike družine Slovenske demokratske stranke, stranke Slovenske pomladi, Slovenske demokratizacije, slovenske ustavnosti in slovenske evropske poti. Stranke dr. Jožeta Pučnika, stranke Franceta Tomšiča in stranke, ki po Cankarju vidi narod, zato tudi narod vidi našo stranko. Dejal je, da vlada pod vodstvom Marjana Šarca ni storila ničesar. Vsi pereči problemi slovenske družbe ostajajo odprti. Vprašanja, ki so bila odprta pred enim letom, so odprta še vedno. Nekatera so še bolj pereča. Od dolgotrajne oskrbe starejših, odseljevanja mladih, ob hkratnem pomankanju delavcev v slovenskem gospodarstvu. Birokratska navlaka se je v tem času prej povečala, centralizacija večja. Omenil je tudi dva meseca trajajoče sestanke z gospodarstveniki vseh slovenskih regij. Ti so predstavnikom SDS predstavili svoje probleme in težave. Rešitve za boljše gospodarstvo so enostavne, le volja mora biti. Skratka, ni treba komplicirati. Ne? Rešitve so relativno enostavne. Ne samo, če nečesa nočemo rešiti, ne? Potem stvari zakompliciramo, sprejmemo še 10 zakonov na isto temo, pa še 100 podzakonskih predpisov, ustanovimo komisije, ki proučujejo in na koncu se denar porabi, zgodi se pa ničesar. Prav tako so ugotovili, da v Sloveniji obstajata dva načina, kako politiki gledajo na gospodarstvo. Obstaja ena temeljna delitev. Ugotavljali smo, da danes v Sloveniji obstaja predvsem ena temeljna delitev na dve politični rasi. Prva misli verjame in deluje v skladu s tem, da denar raste na drevesu in druga ve, da je treba denar zaslužiti. Prvi korak izboljšanja razmer v Sloveniji bo tudi debirokratizacija. Imamo več kot 20 tisoč predpisov in ni čudno, da država ne deluje. Vsak postopek je zbirokratiziran do te mere, da državljani ne pridemo do informacij, sploh pa ne do svojih pravic, saj se vse izgubi v neskončni birokraciji. Kdo pri zdravi pameti se lahko znajde v okolju, kjer velja 20 tisoč predpisov? V državi z 2 milijonoma prebivalcev. Potrebna bo tudi decentralizacija, saj sta center in sever države nadpovprečno razvita, medtem ko nekatere regije ne dosegajo niti povprečja Evropske unije. Danes imamo situacijo v Sloveniji, kjer imamo nek centralni del, ki je po razvitosti predvsej nad evropskim povprečjem in potem večino ostale države, ki caplja za tem. Danes borujemo v krasni regiji v Prekmurju, pač, kjer svet je soncem obsijan, tam prekmurska je ravan, ampak sonce je premalo. Ne? Sonce je premalo. Potrebni so ukrepi za enakomeren razvoj regij, za spodbujanje gospodarstva, turizma in šolstva. A to stanje bo trajalo, dokler bomo imeli lutke na vladi. Lutke, ki so popolnoma odvisne od želja globoke države in stricev iz ozadja. Nesposobna ali pa nesuverena vlada, vedno interes ozadi, ki potem vladajo na mesto vlade ali pa vladajo preko nje, ne, kot lutke ali pa celo mimo nje. Janša je opozoril tudi na trend novih obrazov. Ti se pred vsakimi volitvami prikažejo kot veliki rešitelji, za njimi pa ostane samo pogorišče. Janša je z metaforo dobro ponazoril sistem novih obrazov. Vi lahko osla našemite v konja. Če to naredite dobro, mogoče lahko
to stvar celo prodate na sejmu, ne, kakšnemu naivnemu kupcu, ampak s tem na konjski dirki ne morete zmagati. Velika tema vedno tik pred volitvami je ideologija, da se ja ne bo nova vlada, še posebej, če bo desna, ukvarjala z ideologijo. Levičari pozabljajo, da je z ideologijo prežet prav vsak korak njihovega političnega rovarjenja. Pridejo iz Dražgoš, popravijo samo, da se ne bo odpiralo ideoloških tem, a ne? Janša je na koncu stranke Trde levice povabil, da pridejo po 75 letih iz gozdov in začnejo delovati za boljšo prihodnost. Slovenska demokratska stranka je pripravljena na sodelovanje. Vrata Slovenske demokratske stranke so bile, so bila, so in bodo tudi v prihodnje odprta za sodelovanje. SDS ostaja najmočnejša stranka v slovenskem političnem prostoru, ostaja tudi ena redkih, ki ni podrejena interesom globoke države. Zato je trn v peti vsem, ki hočejo vladati mimo državljanov in mimo volitev. SDS bo še naprej stopala po poti vrednot slovenske osamosvojitve in slovenske ustave, obljubljajo v stranki. Vsi, ki te vrednote delijo, so več kot dobrodošli, da z SDS sodelujejo. Ob tem pa je javnomnenjska anketa pokazala, da stranki SDS spet raste podpora. Ljudje so naveličani političnih igric in čim prej želijo stabilno koalicijo. Ostrašeni z volitvami pa, kot se je izrazil Janez Janša, kot bi lačnemu grozili z belim kruhom. Agencija Parsifal je za Novo 24 TV med 12. in 13. februarjem opravila javnomnenjsko anketo na 723 vprašanih o podpori političnim strankam ter udeležbi na naslednjih volitvah. Rezultati kažejo na rast podpore SDS in vsem strankam, ki sodelujejo pri pogovorih, prav obraten trend pa je viden pri strankah, ki so zavrnile povabilo. K temu so pripomogli tudi medijski napadi proti največji parlamentarni stranki SDS. Če bi bile torej volitve v državni zbor to nedeljo, bi največ volivcev svojo podporo namenilo stranki SDS, kar 20,1%, kar je 1,8% več od zadnjega merjenja. Sledi LMŠ z 12,8% in s 4,4% padcem, SD 6,5%, Nova Slovenija s 5,2% in 0,8% rastjo, ter Levica 4,9%. Opazen je tudi trend rasti podpore Desusu in SMC. Med osmoljenci pa je SAB z 0,8% padcem podpore. 35,9% vprašanih jih je sicer neopredeljenih. Med opredeljenimi volivci pa so razlike med strankami še večje. V tem primeru bi na volitvah prepričljivo zmagala SDS z 31,4% podporo, kar je 11,4% več kot pred zasledovalko LMŠ z 20% podporo. Tretja bi bila stranka SD, sledijo pa NSI, Levica, Desus, SMC, SNS, potem SLS plus NLS, SAB, Državljanska lista in pa Pirati. Podpora SDS je torej zvišala v primerjavi s prejšnjim merjenjem z 26,0 na 31,4% in je še vedno pred LMŠ in SD. Po drugi strani pa je podpora padla strankama LMŠ in SNS. Kot je še razvidno iz Parsifalove javnomnenjske raziskave, je 38% vseh vprašanih odgovorilo, da bi se naslednjih parlamentarnih volitev zagotovo udeležilo. 15,9% pa jih je odgovorilo, da se volitev zagotovo ne bodo udeležili. Vsekakor bo na morebitnih predčasnih volitvah odločala prav udeležba, zato je zagotovo vsem političnim strankam v interesu, da se državljani z volilno pravico volitev tudi udeležijo. Štev bo namreč prav vsak glas. Ker sem zavrnil njihovo ponudbo, sem začel doživljati to, da so me pri vsakem vstopu v Slovenijo slekli do golega in pregledovali avtomobil. In to nadlegovanje se je končalo šele pred nekaj leti. Tako je povedal Željko Kekić, nekdanji uslužbenec UDBE oziroma službe državne varnosti, ki je razkril delovanje slovenske paradržave.
V Novem mestu je potekal dogodek z naslovom Samostojna in demokratična Slovenija 30 let pozneje. Na njem so se sestali nekateri slovenski in hrvaški osamosvojitelji. Na samem dogodku pa je spregovoril tudi nekdani uslužbenec UDBE oziroma službe državne varnosti Željko Kekić, ki je razkril delovanje slovenske paradržave. Že v 90-ih letih je nekdanja komunistična oblast uporabljala vsa sredstva za ohranitev oblasti in eliminacijo Janeza Janše. Ko danes spremljamo medijske napade na SDS in Janeza Janšo, je potrebno vedeti, da je bil že v 90-ih oblasti trn v peti. Kekić je priznal, da ga je hotel v času afere Depala Vas aktivirati slovenski politični vrh. Ono što sam ja doživio sredinom 90-ih godina je bio izuzetan pritisak vaše vlasti na mene. Dakle, vaš predsjednik Kučan je poslao svog savjetnika doktora Zdenka Rotara u Hrvatsku sa dva svoja suradnika koji su vršili pritisak na mene da idem svjedočiti protiv Janše u nekakvim montiranim procesima. Že takrat je globoka država iskoriščala vse vire, tudi iz tujine, da se je znebila Janeza Janše. Kekić bi bil za svoje delo bogato nagrajen, če bi ponudbo sprejel. Ja se tada nisam dao. Obećavali su mi sve moguća brda i doline u Sloveniji. V intervjuju za tednik Demokracija je priznal, da mu je takrat Rotar ponujal dolgoročno varnost in varen prehod čez Slovenijo na zahod. Torej, naša oblast je bila pripravljena za zrušenje Janše nekoga ilegalno pretihotapiti na zahod, a Kekić ni hotel sodelovati. Maščevanje je bilo takojšnje. Kad sem to odbio, doživio sem to, da so me gotovo pri svakom ulasku v Sloveniji skidali dogača i pretresali mi avto. No, nažalost, sve to nije stalo ni do ovih zadnjih godina. Kekić pa ni mogel verjeti, kako velik vpliv ima globoka država še danes, ko je pred leti sodeloval v intervjuju na nacionalni RTV. Pričakoval je, da gre za televizijo demokratične države, na koncu pa je bil neprijetno presenečen. Pred jedno 4 godine sem bil tu gost na jednoj tribini, koji je organiziral pokojni David Tasić. Nakon toga sem završio na intervju u vašem kanalu Slovenija 3 i doživio to što nisam mogao vjerovati, da su me rezali, cenzurirali i uz pomoć vaše Eve Irgl i Franca Breznika smo došli do toga da su u biti srezali 3,5 minute mog govora i to isključivo onog dijela gdje ja loše govorim o Kučanu, a dobro govorim o gospodinu Janši. Kekić se je zbranim osamosvojiteljem zahvalil tudi za pomoć pri hrvaški samostojnosti. I jednog korektnog odnosa vas prema nama. Isto tako ste nam pomogli i u formiranju te prve postrojbe HOS-a. Dakle, prvi ti dečki su bili u Kočevskom rogu na obuci, a onda je grupa koja je bila vezana uz današnjeg generala Miljavca njih prihvatila i od njih u biti i stvorila kasniju jedinicu HOS-a. Kekić še danes meni, da Slovenija potrebuje Janša v najtežjih trenutkih in da je tak trenutek tudi sedaj. Ostaja trn v peti globoki državi, ki še vedno drži v rokah večino vzvodov oblasti. Dakle, Janšu očito Slovenija treba onda kad je najteže, kad ju treba čupati iz najgoreg i mislim da je to sad ovaj trenutak. Iz pričanja nekdanjega agenta SDV je jasno, da je globoka država pripravljena za oblast narediti vse. Tudi danes se soočamo z nenadnimi preiskavami nacionalnega preiskovalnega urada, z grožnjami smrtjo predsednikom strank, s koordiniranim medijskim napadom na SDS in obveščevalnimi pritiski na stranke, ki se z SDS pogajajo. Janša je nočna mora za strice iz ozadja. Za nas državljane, kot je že v preteklosti dokazal, pa je lahko samo koristen. Direktorica policije Tatjana Bobnar je preprečila nadzor Komisije za nadzor obveščevalnih in varnostnih služb nacionalnega preiskovalnega urada. To je storila kljub temu, da ima komisija pravico oziroma nalogo, da takšne organe nadzira. Dan po nenapovedanem obisku članov komisije KNOVS na sedežu nacionalnega preiskovalnega urada, ko je po besedah poslanca SDS Žana Mahniča, direktorica generalne policijske uprave Tatjana Bobnar blokirala nadzor, preko katerega bi KNOVS potrdil ali ovrgel sume o zlorabi varnostno obveščevalnih služb v namen prisluškovanja in političnih pritiskov strani Marjana Šarca in njegovega sekretarja Damirja Črnčeca, je Bobnareva Mahniča danes na tiskovni konferenci
obtožila, da je grozil s prihodnostjo. Ja, komunikacija je potekala tako, kot ste izpostavili, kot smo tudi odgovorili na tweet. Sicer s politiki ne tweetamo oziroma ne retweetamo njihovih izjav, ampak v imenu interesa resnice in pravice pa smo pojasnili tudi to. Slovenska policija ni in ne bo podaljšana roka politike. Smo strokovna služba, ki v tej državi zagotavlja varnost ljudem. Služimo ljudem in ne interesom politike. Zato javno sporočam, da se naj politične kampanje gredo z argumenti, ne pa z izmišljenimi zgodbami na račun slovenske policije in z žuganjem in s pritiski na njeno vodstvo. Bobnareva je sicer potrdila, da so člani KNOVS od policije želeli dovoljenje za vpogled v datoteke, kdo je morebiti vohunil za posameznimi poslanci in njihovimi sorodniki in katera imena so bila največkrat iskana. Torej, njihova vprašanja so se nanašala na konkretne operativne predkazenske postopke, ki so bili v javnosti v zadnjem času večkrat izpostavljeni, tudi na vpoglede policistov o določenih poslancih, politikih in podobno. KNOVS je torej dobil odgovore samo na vprašanja, ki so po tolmačenju generalne direktorice policije v okviru zakonskih določil. Na tista, ki po njenem ne izvirajo iz njihove zakonske pristojnosti, pa odgovora niso dobili. Povedano drugače, policija, v tem primeru preiskovanec, je sama diktirala KNOVS-u, kje se jo sme in kje ne nadzirati. Gospa Bobnareva, kakšna je vaša zakonska podlaga, da lahko presojate, kakšne so pristojnosti KNOVS-a pri nadzoru nad NPU-jem? Torej, zakonska določba tega zakona je na srečo tako jasno zapisana, da je seveda nam, ki smo nadzorovana služba, kot seveda tudi nadzorovalcem, lahko popolnoma jasno, kakšne so njihove zakonske pristojnosti in popolnoma jasno zakon tu piše, da so nadzorovani ukrepi varnostne službe, prikriti preiskovalni ukrepi in so konkretno našteti členi iz zakona o kazenskem postopku. No, nekateri eminentni ustavni pravniki, ki smo jih povprašali za mnenje, menijo drugače. Da direktorica policije ne more odločati o tem, kakšna pooblastila ima KNOVS, organ zakonodajne veje oblasti. Zakonodajna veja oblasti, se pravi preiskovalna komisija državnega zbora, ima jasno pravico poizvedovati po nepravilnostih v pravosodju, ima pravico zasliševati sodnike, tožilce in policiste. Ta pooblastila ima v vseh zadevah, razen v tistih, ki so visečne, torej so še v teku. Ravno tako imajo zakonodajne veje pooblasti, torej Komisija državnega zbora, pravico poizvedovati neposredno pri policiji. Nihče tega nima pravice blokirati. Vse podatke, ki jih policija ima, so KNOVS-u, to je zakonodajni veje oblasti, vključno z ministrstvom za notranje zadeve, dolžni brez ugovora pribaviti. Torej, mi seveda lahko tolmačimo in uporabljamo zakon tako, kot pravzaprav čisto vsak državljan v tej državi in kot seveda imamo tudi jasno pravico, kot bom rekla, nadzorovana varnostna služba. Na očitke generalne direktorice policije se je danes ponovno odzval tudi Žan Mahnič. Tiskovno konferenco je začel tako, da je predvajal posnetek predsednika državnega zbora Dejana Židana, ki je že pred časom pozival k preiskavi ozadja afere. Vam najprej predvajam en posnetek. Ker če je to res tako, da nekdorkoli vohune, vsakakuje vohunske službe, da potem pritiskajo na slovenske politike, so to kakšne politične stranke, da pritiskajo na druge, je to največja politična afera v zgodovini samostojne Slovenije. To res želim, da se razišče. Smo se odločili odpreti novo preiskavo in sicer preiskavo, v kateri je pozval predsednik državnega zbora, magister Dejan Židan, preiskavo, ki nam jo odredba parlamentarne preiskovalne komisije omogoča. Bomo začeli preiskovati sum zlorabe obveščevalno-varnostnih služb z namenom pritiska na določene politike. Izjemno zaskrbljeni nad dogajanjem so bili danes tudi predstavniki drugih parlamentarnih strank. Generalni sekretar SABA Jernej Pavlič je razkril, da je policija pred kratkim ustavila in s čudnimi vprašanji zasliševala sina Alenke Bratušek. Ostali pa želijo, da se sumom, da sta Šarec in Črnčec vohunila za njimi, pride do dna. Pozivam vse pristojne organe v Republiki Sloveniji, da raziščejo sume o nezakoniti uporabi metod in sredstev. Še vedno gre samo za sume.
vendar želim, da organi to svojo nalogo opravijo v miru in na ta način, da bomo seznanjeni z njihovimi rezultati. Naša skupna zaveza namreč je, da gradimo Slovenijo, ki temelji na demokratičnih temeljih. In del demokratičnih temeljev je tudi spoštovanje pristojnosti posameznih inštitucij. Vkolikor obstaja tudi najmanjši sum, da kdo zlorabi položaj in v tem konkretnem primeru zasledoval, prisluškoval, kakorkoli že zlorabljal poslance, potem kot poslanec in kot državljan te države, pričakujem in zahtevam, da pristojni organi te zadeve čim prej razčistijo in sankcionirajo tiste, ki so krivi. No, jaz verjamem, da živim v demokratični in pa svobodni državi. Me take informacije skrbijo. Pričakujem pa, da bodo policija in ostali organi hitro ukrepali in ugotovili, kaj je na tem. Mahnič je sicer na koncu zavrnil še očitke o zlorabi KNOVS-a strani SDS-a. Kot je še dodal, komisija ni preverjala zadev glede poslancev SDS-a, niti glede poslancev Nove Slovenije. Medtem pa se oblikuje nova koalicija, ki bo, upajmo, boljša, kot je bila prejšnja. Stranka Modernega centra, ki jo vodi Zdravko Počivalšek, se je na svetu stranke odločila, da predsednika pooblasti za nadaljevanje pogajanj o vstopu SMC v potencialno koalicijo z SDS, NSI in Desus. Svet stranke je Počivalšku prižgal zeleno luč. Svet stranke sem danes večer seznanil z vsebino pogovorov o oblikovanju morebitne nove vlade v okviru tega sestava državnega zbora. Svet stranke me je pooblastil, da nadaljujem pogajanja za sestavo morebitne nove vlade in mi naložil nalogo, da nadaljujemo s pripravami na morebitne volitve. Novinarje režimskih medijev pa je zanimalo seveda le mnenje Janija Möderndorferja, ki je dejal, da za vlado pod vodstvom SDS ne bo prispeval glasu. Bil je tudi edini s takšnim stališčem. Svet je mu dal začetek pogajanja, to še ne pomeni nobenega vstopa ali koalicijskega dogovora, ampak zagotovo je zelena luč za pogajanja začetek. Nečesa, kar si jaz ne želim. Imel sem malo daljši nastop. No, kaj je na to rekel predsednik stranke? Smo liberalna stranka in različno razmišljamo in ne vidim razloga, zakaj ne bi povedal vsak tisto, kar misli. Da so stranka različnih pogledov, je potrdil tudi predsednik stranke Počivalšek, a to je normalno, pravi, saj živimo v demokraciji. Seveda je bila diskusija na svetu je bila zelo raznolika. Mi smo liberalci, slišal sem veliko različnih mnenj, dobil marsikatero sporočilo, sugestijo, ampak ker smo liberalci, smo znali pač ta različna mnenja na nek način strniti. Lahko pa rečem, da sem to pooblastilo, ki sem ga dobil z večino vseh glasov, 25-1. Novinari levih medijev so takoj začeli zasledovati svojo agendo in Počivalšku polagati usta, da ima razbito stranko. Predsednik SMC se ni pustil zmesti in je dejal, da je stranka kljub različnim pogledom enotna. Naša stranka je enotna, tudi to glasovanje kaže. In tudi, če je kdo drugačnega mnenja, ne pomeni, da ta ni naš član. Dokler bomo liberalci, bomo pač dopuščali različne poglede na našo usodo naprej. Režimski novinari pa niso nehali. Počivalško so začeli potikati, da je stranka SDS na Twitterju objavila, da se že 2 dni pripravlja na predčasne volitve in če to pomeni, da nove koalicije ne bo. Počivalšek je odgovoril proti pričakovanjem. Jaz ne vidim težav, lahko rečem, da iz teh pogovorov, ki smo jih imeli, zaključujem, da smo pri samih sebinah blizu zaključka. Seveda pa nas čakajo, če bomo zdaj nadaljevali in z naše strani je volja, da s pogajanji nadaljujemo, odpiranje tudi malo težjih tem. Sledila so vprašanja, če bo lahko ponudil le 9 glasov poslancev v podporo novi vladi, a Počivalšek zagotavlja, da jih bo na koncu 10. Jaz verjamem, da bomo na koncu tega procesa v naši stranki imeli 10 poslancev.
Odgovoril je tudi na očitke, da Möderndorfer obljublja glas proti in torej 10 glasov ne bo možno zagotoviti. Nekateri novinari so celo špekulirali, da bo Möderndorfer izstopil iz SMC. Naša prednost je v tem, da dopuščamo, da ima vsak svoje mnenje. Za nas ne bo izguba, če bo nekdo glasoval proti. Bo pa izguba, če bo ta nekdo, ki glasuje proti, zapustil našo stranko. In jaz upam, da bomo zmogli moči, da bomo vsi tudi vnaprej dopuščali različnost znotraj stranke Modernega centra. Počivalšek je odreagiral izredno profesionalno, mirno in preudarno, kljub nenehnim provokacijam režimskih novinarjev. Več kot očitno je, da so pogajanja za tokratno novo vlado veliko bolj resna in tehtna kot pri vseh novih obrazov. Predsedniki se ne pustijo zmesti, trezno nadaljujejo pogajanja in vlado sestavljajo kot trdno in projektno koalicijo. Če takšna koalicija za Slovenijo ne bo mogoča, nas čakajo predčasne volitve. V pričakovanju novih dogodkov in razpletov na politični sceni se od vas poslavljam. Lepo se imejte.